Seveda, če kot oseba to delaš. Ne? Eno je kot stranka, ki je pač nek mehanizem, to je pač nek dodaten moment temu, da imamo spletno stran, kjer so bloge, kjer so komentarji in tako naprej. Seveda, jaz osebno, je to moj oseben inštrument, je to vendar je drugače, v nekem hipu, nekje sem, nekaj se zgodi, dam gor. Stranka pač ni fizična oseba, stranka je pač nek tak subjekt, ki nima duše in srca kot taka, tako kot recimo ima svoj profil Ministrstvo za notranje zadeve ali pa Ministrstvo za pravosodje. Tam je vedno nek odsev tega, kar se dogaja, obiske recimo ministrov, neke tiskovne konference in tako naprej. Ne more imeti iste narave, kot če to dela živ človek, no, sam zase, kot je to v mojem primeru. Ne. Če se recimo pogleda, če že dajemo primerjavo z ministrstvi, ne, moj kolega Aleš Zala ima tudi zelo aktiven Facebook in tudi Twitter in če se primerja najno aktivno recimo z ministerskimi Facebooki, je seveda to ponočen dan. Ne? In zelo podobno je, če gledaš name z vidika tega, da sem predsednica stranke in pa stranko samo, je drugače. Ne gre drugače kot tako, no? Težko zagotoviš to osebnost tudi na stranke.